Živjo, danes vam bom pokazala, kako lahko akvarelno barvamo na zelo hiter način. Včasih namreč rabimo zelo veliko cvetov naenkrat ali pa se nam preprosto ne ljubi barvati na tak počasen način in takrat vedno lahko uporabimo tega. Pripravimo si dva čopiča, enega bomo uporabljali za čisto vodo, drugega za barvo, vodo. Katerokoli akvarelno barvo želimo, ni nujno, da je tisto res blazinica, lahko je karkoli drugega in seveda odtisnjeno cvetje. Začeli bomo tako, da bomo cvet celoti najprej pobarvali z vodo in pri tem vam želim na tem koščku papirja pokazati, koliko vode približno nanesemo. Pazimo, da je ni toliko, da se cedi, to je preveč. Ravno prav je takrat, ko se ne cedi in ko se površina, če jo pogledamo tako od strani, lepo sveti. Ker se voda zelo hitro vpije v papir, moramo imeti vse stvari pripravljene vprej in sicer potapkamo z barvo po blazinici. Tudi čopič, ki ga bomo uporabili za barvo, že zmočimo. Ga ne prav popolnoma osušimo, malo ga tokrat pustimo vlažnega in si ga odložimo tu. Zdaj pa s čopičom, ki ga bomo vse čas uporabili samo za vodo, premažemo cvet in gremo lepo do črte. In obenem poskušamo biti kar se da hitri, zato da bomo potem, ko končamo, imeli še vedno cel cvet moker. Tako, jaz sem pobarvala vse. Zdaj povzamem drugi čopič, zajamem barvo. In tako s čopičem pritiskam in pikam po mokri površini in pustim, da se barva malo razleze. Zdaj, če se le da, naredimo bolj temno sredino, druge pa pustimo belo. In potem čopič operemo, ga malce osušimo in še tu pri robovih malo zmehčamo in popikamo tako naprej, proti koncem listov, da prenesemo še malo barve. Prvi nanos je s tem končan in če želimo, lahko potem še malo temnejše barve, nanesemo še enkrat čez. Tukaj zdaj nismo preveč natančni, ker naš cilj je, da hočemo biti hitri. Malo jo držimo sem pa tja in kaj malega zmehčamo robove. Če ne želimo, da je naš cvet tako bel, vsaj tu na koncih, kot je tale, lahko naredimo tudi drugače. Namesto z vodo bomo ta drugi cvet v celoti pobarvili zelo svetlo barvo. Jaz jo tukaj razrečim. In si naredim kar velik kupček, da ga ni videti. Zato, da bom lahko v enem koraku pobarvala vse. Sicer gremo hitro čez, zato, da bomo imeli še mokro, ko se lotimo z drugo plastjo. Mislim, z drugim nanosom. Zdaj pa čopič posušimo na brisački, zato, da zajamemo bolj koncentrirano barvo. In jo napikamo tja, kjer želimo, da je temnejše. Lahko pustimo, barva se itak sama malce razlezi, zato ker je bilo spodaj mokro, ali pa še s čistim in vlažnim čopičom še kaj malo ga razpotegnemo, če želimo. In tako kot prej, oziroma kot vedno z akvarelnim barvanjem, lahko na koncu dodamo še eno plast, najtemnejše barve.
in pustimo, da se sama nekako razleze ali pa kaj malega po robovih popravimo. Zdaj vas prepustim glasbi, jaz pa na hitro pobarvam še ta zadnji cvet in zeleno listje. Na takšen način barvanja smo zelo hitri in lahko v kratkem času pobarvamo veliko motivov. Za danes smo tako končali, jaz pa vas prav lepo pozdravim. Čau!